That was like really, really, really loud. Dobar dan. Kako ste, kje? Kako ste? A? Tu mi povejte. A? Kako ste? Dobite terapijo ali ne dobite terapijo? Fizično terapijo dobite, vaje, delate ali ne? Ne delajo. Ni. Ok, dobro. Hvala, ker ste mi povedal. Aha, živjo. Dobar dan. Ja, kako si? A? Bomo zrihtali to ali ne? Živjo. Živjo. Kako si? A? Kako si? Kako si spršil? Z avtomobilom tvojim sem se pripelil. Kako? Z avtomobilom tvojim sem se pripelil. S tvojim avtomobilom sem se pripelil. S tvojim avtom, zato ker če avto se ne pele, je konc. In je kum je zakurbil. Mama je hotela tako narediti, da bo kar tam ležal not. Pa sem rekel, sem, veš kaj sem rekel, bom z očetovim avtomobilom šel tuk, da ga pripelem malo. Gor pa dal. Včeraj z... Včeraj... Ja. Si bil kaj gor? Kje? V tvojem podarju. Kako? V mojem kje? Nisi bil. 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 Ja. Bil. Bil, vse je tako, ko mora biti. Kako? Vse je tako, ko mora biti. Ja, ti bom slušni aparat dal. Čakaj, ti bom slušni aparat dal. Čakaj. Ja. Čakaj. Dobar dan. Nobene terapije pravite, ni česa, fizične terapije, nič. Tele vas moja not in tudi vse kaj je. Ok. Bomo uredili to. Bom jaz po temu začel tudi. Bom pritožbo napisal, glede te stvari, ker bom tudi glede očeta. Hvala vam. Hello. Ne boš? Ne, ne. Ja, pa me slišiš, ne.
Hvala, boš se bo slišal. Ne, pa pa ne. Ker pride kje lovci obiska, drebiči, je, kdo pride kje na obisk. Nač, ne? Ribičov je, kje lovcev, pride kje na obisk. Zdaj ne. Prej ja, zdaj ne. Pa bomo imeti zrejte, da pošti še okoli muta šurne drugi. Smo kakšen film, da to imamo računalnico. Gledaš prej spad, da se bo razživiš.
Oh.